da se u četrtek začne definitivno Liga prvakov tekmovanje, ko smo ga vsi smo ga želeli in lani smo enostavno igrali za to tekmovanje. Čaka nas zelo, zelo močen nasprotnik, Aalborg, ekipa, ko je zelo močna, ekipa, ko je narejena, da bi mogoče v tej sezoni naredila še en korak dlje, se pravi, da bi se plasirali na samo končnico Lige prvakov. Ampak enostavno mi z naše strani nimamo kaj zgubiti, enostavno to, kar se pričakuje od nas, da damo vse od sebe, od samega začetka do konca, da se borimo po najboljših močeh in da si probamo nekaj narediti, če bomo slučajno imeli kako priložnost. Enostavno z belo zastavo ne bomo šli na Dansko, moramo se pripraviti, da nas čaka paklena atmosfera, ne? Paklen nasprotnik, ampak enostavno moramo se postaviti v tej vlogi, da enostavno moramo dati vse od sebe. Vrhunska ekipa, ko je sestavljena od vrhunskih igralcev, vse sami reprezentanti. Zdaj v tej sezoni so dobili vrhunskega Mikela Hansena, to je ena še ena dodatna vrednost, kar se tiče njihovega napada. Ekipa, ko igra že dolg let, igrajo skupaj in ekipa, ko igra zelo dobro obrambo in zelo hiter protinapad. V napadu igrajo sigurno, imajo zelo izkušene igralce, vsako tehnično napako kaznuje na drugi strani in enostavno te stvari se moramo pripraviti.